Število brezposelnih se zmanjšuje že od začetka leta. Smo konec januarja beležili 7292 brezposelnih, takrat je bila stopnja za našo močno službo 14,4, medtem kot je zadnje podatke so za mesec junij 13% brezposelnost za celo močno službo. Kaj pa je botrovalo višji zaposljivosti? Velik delž se je zaposlil v Revoz, ko je Revoz začel s svojim projektom Edison. Tudi druge opažamo, da se je povečalo število potreb po delovcih. Največ je seveda v proizvodnji, po poklicih kot so varilci, strugarji in ostali kovinarski delovci. Še vedno je zanimanje v gostinstvu. V zadnjih mesecih pa je več potreb tudi po delavcih v gradbeništvu. Med brezposelnimi je največ tistih z osnovnošolsko izobrazbo, medtem ko je mlajših od 29 let kar četrtina. Zaskrbljujoč je tudi podatek, da je skoraj 60% dolgotrajno brezposelnih, ki so na zavodu prijavljeni več kot leto dni. Zavod je sicer minuli mesec objavil javno povabilo za subvencioniranje zaposlitve starejših od 50 let iz vzhodne Slovenije. Delodajalci lahko dobijo subvencijo, vkolikor za starejšo osebo sklenejo delovno razmerje za najmanj 12 mesecev. Višina subvencije je 5000 evrov oziroma so razmerno manj, vkolikor zaposlijo invalida in ta lahko dela krajši delovni čas. Javno povabilo, v sklopu katerega je na voljo 3,8 milijona evrov, je odprto do 30. septembra. Drugo javno naročilo za poslime 6 pa je bilo objavljeno prejšnji teden. Ravno tako gre za zaposlitev za enoletno obdobje, tudi višina subvencije je 5000 evrov oziroma so razmerno manj. Ciljne skupine jih je pa tukaj več. Gre za brezposelne osebe brez izobrazbe, gre za mlade, mlajše od 30 let, ki so 6 mesecev na zavodu prijavljeni. Pa tudi za nekatere druge kategorije brezposelnih. Na javno povabilo se lahko prijavijo zgolj delodajalci s sedežem ali poslovno enoto v Beli krajini, kjer je največja stopnja brezposelnosti.